Na podvečer se ob žaru zberejo tipični samci. Jaz ne bi sroga jedel, da mi bolj zapeč. Ej, kruh jejte, meso bo še jutri dobro. Indirektna toplota, ene 65 stopinj notranje. Pa kako nimaš termometra za meso? Ej, jaz sem danes pripeljal zraven sebe še dva prijatelja. Vse ni panike, a ne? To sta Toni pa Tone. Se veš, kako je. Ko ješ pekoče, dvakrat peče. In vedno je tam tudi žar legenda, ki lahko s svežimi in kakovostnimi izdelki z Lidla zadovolji vse goste. Lidl, preprosto več za vas. Za hitro Lidl plus kuponi za kruh bodo samo še danes, ampak jutri bodo pa že novi. S plusom na dlani vsak gost prihrani.